Ime mi je Roman, pišem se Končar in sem igralec. Apropo, v nadaljevanki sem predstavljal lik Armona M. Mravlje, policista. Ko smo ustvarjali nadaljevanko, so nas varovali pravi policisti in nam omogočili varno snemanje. Ne želim vam veliko srečen z njimi, no da se razumemo, vse preveč hudega vidijo na naših cestah. In mi žal vsi mislimo, da se vse to lahko zgodi drugim. Tako, Razjarniki se zdaj čisto zares poslavljamo. Pa vendar skupaj poglejmo še nekaj utrinkov iz snemanja, ob katerih se je cela ekipa prav prijetno nasmejala. Se boste tudi vi? Poglejmo. Joj, kaj pa je to? Ne se ustraši, mi smo se, petarda. Prikaz varne vožnje. Na snemanju ni bilo vedno tako. Jeri, a ni bilo malo premočno? Evin se te je čisto zares ustrašil. No, no, Marko? Kaj, pa lepo pozdravljeni. Dveletna igralka vztrajno vadi tekst. Mi, igralci, pa poglede. Pa ne, Jeri. Tako je. Je gospod Armon. Noben, gospod, noben nas ne žal, pa nas tudi ti ne boste. Bodite vendar resni. No, bodimo resni. O, kakšna sprememba. Tri kroge. Dva. Zelo dobro, ampak še enkrat prosim. Daj mi Jurjana. Pozab. Če mi je daš keša, se drugič obriš pod nosom. Če mu ti imaš moj olma dnar. Na, spet se na dva kroga, sam. Tri kroga. Ne, dva imaš dosti. Kaj pa zdaj? Tekst, mladenič, tekst. Prehitro, mladenič, prehitro. A te kaj skole parkirala, kaj? Koga? Razpaj, koliko je pokup? Te bom kar nazaj poslal. No, pa smo jo povozili. Cela je. Še enkrat. In tam tist niso barikade, ampak so grbine. Šikane. Ja, tudi najboljšim se zgodi. Kaj pa zdaj? Vstal sem dal lepo pol v ler, razumeš, in kaj sem mu rekel, ver za mi v roku stov. Ja. Prestavna ročica je Jeri ostala v roki. Ja, Jeri, pa tako nežen si. Ja, ja, zavariti smo jo morali. Ni kaj. Zdaj pa čisto zares. Nasvidenje. Lepo nam je bilo z vami. Kaj pa vam, dragi gledalci? Pišite nam. Veseli bomo vaših mnenj.